Spoštovane gledalke in gledalci, danes se bomo o verski vzgoji pogovarjali z urednico revije Mavrica Melito Košir in z igralcem Gregorjem Čušinom. Dobar dan. Jojo. Gledate YouTube kanal Družina Media. Naročite se na YouTube kanal in se vklopite tudi obvestila, da boste obveščeni vsakič, ko naložimo kaj novega. Moje ime je Mojca Purger, sem urednica naše družine, to je družinska priloga časopisa Družina. In sem hvaležna, da lahko v sklopu Družina Media odpremo perečo temo o tem, kako vzgajati naše otroke, da bodo zrasli v verne kristjane. Moja gosta, Gregor in Melita, o tem veliko vesta, vzgajata 9 otrok, ampak ne skupaj. Gregor s svojo ženo Melito, 6, in Melita z možem Radom, 3. Eden med njimi se kliče Gregor. Tako da sta res pravi naslov za naša radovedna vprašanja o verski vzgoji. Gregor, pred 8 leti ste v Zavodu svetega Stanislava govorili o tem, da bi bilo treba krščansko vzgojo prepovedati. Ta vaš nastop je bil zelo odmeven in me zanima, ali še vedno tako mislite? Odgovor je pravzaprav ja. Ampak treba je pa povedati par stvari, da jaz temu svojemu nastopu nisem dal tacga naslova, ampak sem naslovil svoj nastop Pismo svetemu Miklavžu. To mislim, da je pomemben podatek. Ampak potem so bistri ljudje ugotovili, kje se skriva srž in ta posnetek je takrat skuro, mislim, da platformo, kjer se je to predvajalo, samo zaradi naslova. Vsak pazljiv poslušalec ali gledalec tega posnetka bo gotovo, da sem tisem svojem izvajanju zelo nedosleden, ker sem pravzaprav moral samo narediti nastop in jaz sem naredil nastop. Ampak, da ne bom predolg, se strinjam z naslovom. Ja, krščansko vzgojo tako, kot jo poznamo oziroma jo izvajamo, bi bilo treba prepovedati, ker mi zavestno, nezavestno, zavedno, nezavedno, ampak žal za zmeraj svoje otroke namesto k ponižnosti, ki je krščanska vrlina, vzgajamo k pohlevnosti, ker je pa vse kaj drugega. Znotraj tistega predavanja pač pojasnim par primerov, kaj to je. Ne? Generalno gledano, ne, zmeraj dati drugemu prednost, ker je sicer lepo, ne, ni pa zmeraj prav, ne. In bom še tukaj nekratko pojasnil s tistim biserom iz tega nastopa. Če bi bila Marija krščansko vzgajana, ne, potem bi bili mi še danes neodrešeni, razen če ne bi Bog najdel eno drugo pripravno pa primerno damo, gospo, žensko, mater, devico. Angel bi prišel, bi rekel, Marija, Bog te je izbral za Božjo mater in Marija krščansko vzgajana bi rekla, oh, joj, res, kako lepo, da se je name spomnil, ampak to je preved za mene, dobri Bog poišče, kada sem, ampak toliko je drugih, bolj boljših, ne nekakšna druga prezame, jaz pa kada sem, hvala lepa. Tako je krščansko, ne? Marija pa nasprotno, ki je angel rekel, a bi, a ona je rekla, kako? In on je rekel, tako, in sta bila zmenjena. In to je tisto, kar je krščansko. Pogumno se odzvati, kljub temu, da na nek način to na zune zgleda mičkan celo napuhnjeno, ne? Celo prevzetno, pa ni. Prava ponižnost je sprejeti Božjo voljo. Ne? Mi pa doskrat se umaknemo zaradi, ne vem, strahu, privzgojenega strahu, privzgojene pohlevnosti, damo prednost drugim in pač imamo danes recimo v družbi, v politiki, tako kot imamo, ker smo zmeraj dejali prednost boljšim, ne, oziroma mislili, da je nekdo boljši od nas, ne drug prevzame in potem prevzamejo ponavad slabši, kot smo mi in potem imamo, kar imamo, zaradi tega, ker mi krščansko druge postavljamo pred sebe. V tem smislu bi bilo tako zgoj bilo treba prepovedati. Na žalost tudi jaz svoje otroke kdaj pa kdaj tako vzgajam, priznam. Ampak Jezus ni imel tega v namenu, ko je rekel, on je jasno rekel, ljubite druge kot same sebe. To mi me moja Omi reče vedno, poslušaj, Melita, kot same sebe. Ne? Tako da, v bistvu je prva testna vožnja, je kar samim sabo, kar od jutra do večera in ni vedno lahko, ampak tukaj se res se učimo in on nam ni rekel tega, da ne sebe, je pa rekel, išči Božjo voljo tudi, ne? Tako, to je pa drugi zdajle, trd oreh, pa se jim je trd in še potem še poslušati nekoga, še Boga in ga še obogata. Melita, ti si urednica Mavrice. Mavrica je tudi namenjena kot pripomoček za versko vzgojo. Zakaj si pa prizadevate pri reviji Mavrica v verski vzgoji?
Ja, mislim, da najbolj zato, da bi otroci se potrdili, oni otroci imajo to presežno v sebi. Se mi zdi, da če jim tega ne ubijemo, smo naredili že zelo veliko. Druga stvar je pa, da jih vedno znova, tudi Jezus je to isto delal, jih je rekel, vi ste Božji otroci in imate očeta, ker ste otroci. In da jih vedno znova prebujemo k očetu. Otrok se mora v otroštvu seznaniti z varnostjo. In če ga opolnomočimo, če mu povemo, da imajo očeta, da imajo dobrega očeta, da poskrbi za njih, da ima svoje pedagoške metode, a ne tale bo koče, ampak da je vedno z njimi, da jih ima rad, da ima super načrt z njimi, potem mislim, da smo jih opremili za življenje. Kdaj pa je treba začeti versko vzgajati? Kdo se bo tle v pogumu prvi? Gregor, kdaj ste pri vas? Verska vzgoja se začne pravzaprav pred spočetjem, ko se dva kandidata za starša začneta pogovarjati o tem, da bi otroka imela. Tukaj se začne že vzgoja tega otroka, ki ga sploh še ni tukaj, ne? Čeprav ne vem, kako te dušce romajo, pustimo stati. Ne? Potem pa že v času nosečnosti in od tukaj naprej. Mislim, da je pokojni Žorž rekel, da do tretjega leta vzgajamo, pa se pa samo še pogajamo. Ne? In to zmeraj bolj spoznavam. Zdaj, ko imamo otroke že krepko preko 3 let, ne? Da so to res samo še pogajanja, da ugotavljaš, kje si ga ti polomil, ne? Ugotavljam zdaj, ko so že krepko v puberteti in čez, ne? Ali pa v drugi puberteti, jaz ne vem, ali pa puberteti, ker še kar traja, ne? Ugotavljam, da pravzaprav tisto, kar me zdaj kot očeta razburi, so pravzaprav moje napake. Ne? To, kar sem zamrazil kot oče, pa ne govorim, da je to zdaj katastrofa, ne? Daleč od tega, ker na zadnje otroci so nedokončan projekt, to se moramo zavedati, da jaz se zdaj z svojo mamo pogovarjam, ne, in reče, ma bo do konca v klanc, prav, ja, ne, ker moja mama je stara 86, pa je še zmeri zame skrbi, še zmeri, kadar kamorkoli grem, jo pokličem, pa rečem, sem varno prišel, še zmeri sem njen sinek, tako me je vzgojila, da, ne zato, da bi zdaj tako bil odvisen od njega, ampak vem, da jo skrbi zame in nekam grem, jo pokličem, reče, mama, v redu sem. Rab ta stavki in tako naprej. Hočem reči, zelo se pogovarjam in rečem, a je do konca tako prav? Ja, do konca je tako. Tako da sem mladim staršem, ki pridejo kaj pojamljati k meni, rečem, amateri, kje je šele oddih, ni oddiha. Tako da, ja, vzgoja je v samem štartu in je zelo pomembna. In ni samo v knjigah, no. Mi dva z mojo Melito sva si precej različna, ona je precej študirala, prebirala stvari in tako naprej. Jaz sem rekel, veš, kaj te knjige, nimam nič proti, ne? Me ne bodo narobe razumeli, ne, ne, kakšni poslušalci, ampak sem rekel, ampak te knjige so napisane na podlagi statistik. Najen otrok bo nekaj posebenega, izven vseh razpredelanc, ne? In dejansko je bilo tako, ker recimo, ko je, se spomnim, ko sem nekaj v hiši počel v zgornjem nadstropju pri prvem otroku, pa je nekaj zropotat, pa en jok se je slišal in potem pride in zopije, Grega, Kristina mi je padla z posle, kaj ne naredim? So rekel, poberjo. Ne, in tukaj, se pravi, ona je iskala nasveta iz knjige, oziroma nekom je šla po nasvet, jaz sem pa rekel, to, kar je, ne, in to sem se oba učil, jaz sem se moral učiti vsega tega, ker sem hotel narediti vink, ne, vsega tega znanja iz preteklosti, ona se je mogla naučiti zaupati sebi, lastni intuiciji, temu refleksu materinskemu, starševskemu, ki ga ima vsako sebi, ne. In to je ena pot in en moj zelo ljub pisatelj, ki njegovega priimka ne znam pravilno izgovoriti, Robert Fulgum, Falžam, ne vem, kako se to zgovori, je rekel, da imajo otroci otroke in slednji pomagajo prvim odrast. In to drži 100 na uro. Melita, kako pa si ti se učila versko vzgajati? Ja. Kako je šlo pri tebi? Ja, jaz sem pa, Melita, se lahko zelo živim v njegovo ženo. Jaz sem si prebrala kot pedagogina z dvema specializacijama vse, kar je možno. In zdaj, ko imam tretjega in morda je pozno, ampak upam nikoli prepozno, ker to je res na ukrebr takole in še malo bolj, če sam povem, da sem se včeraj tako skregala, da sem jaz, ker sem mislila, da sem že skoraj v nirvani, tako zelo putelna z novo kuhinjo, Alples tega ni predvideval, da se sploh ni več odprl, ni predal za smeti in potem so bili vsi, ki so bili preupleteni in so se toliko kregali, ker imamo 12-nika zdajle in ima ta po mami približno tako ali še malo bolj dolg jezik. No, skratka, vsi so bili, potem so se umirili in vsi so reševali predale smetmi, tako da smo se, daj sem rekla, joj, Melita. Ampak tukaj sem, vsak dan se učim. Se mi zdi, da je
vzgoja, v prvi vrsti samo vzgoja in tukaj le, res so nam, res takole mi sam ogledalo mi držijo. Tako da, dobro, da jih imamo, da se prebujemo v Božje otroštvo, ki je tudi v nas in kadar jaz krčim, da ne nehajo kričati, ne, potem se mičkano dihamo in mi reče včeraj hčerka, mama, kaj ne naredim, kadar krčim, jaz rečem, pejdi stran in pojz večer je pridem reči, te rečem, ampak to je zelo težko, veš, to se tudi jaz učim. In mi ne rata, se vidiš, da mi ne. Ampak se trudim. In kakor je rekel, ta reka Ignacija Lojolskega mi je pa zelo ljub, ker pravi, da v kar ne pristaneš, ne bo raslo. Ne, da ga ne bo tega, ampak ne bo vsaj raslo, ne bo. No, tako da ne pristane v ene stvari, ampak se moram vsak dan znova truditi. Res. Je pa res to, kar ti praviš. Zdaj se bom živela v tvojo ženo, Melito. In res ogromno smo si prebrale. In zdaj vidim, da je to, kar sem govorila staršem, si rečem zdaj tudi sebi. Vzgoja je umetnost. To pomeni, da je treba videti tistega otroka. In kakor Marija, ki je premlevala, prežvekovala, ne, premlevala je te besede, to je svetopismo, je premlevala v svojem srcu, pravi evangelij. Tudi mi imamo za premlevati tega otroka. Kje je zdaj? Kaj se mu dogaja? Kako mu pridem naproti? In tukaj ni pravila številka 1, 2 in 3 in bi se bo razbrnilo in boste imeli mir v hiši in ne boste imeli več najstnikov, ki so uporni in boste imeli otroke, ki vas ubogajo in vse veselo in takole. Ker jaz sem se počutila zaradi vseh teh napotkov kot propadu starš, tako za nasmetišče, vsak dan sprot me lahko odpeljajo z unim kamionom za smeti. Res mi je bilo hudo, pa sem rekla dost. Pa sem šla k mojemu prijatelju, duhovniku, pedagogu. In sem rekla, glej, prepirajo se. Je rekel, zdravi otroci, upirajo se, zdravi otroci. Saka, to je naporno. Je rekel, to je to. V klanc, ne, Gregor? V klanc, gaz do konca, v tretji, ne? In v klanc. Tako da, res je to kar en velik zalogaj, hkrati pa se brusamo, ne? Si predstavljam, da ne bi imeli nobenega. Vrtavaš, kakor ena pošastka. Tako imamo priložnost tele vogale stalno brusiti in v bistvu so otroci zelo hvaležni in trpežni, no, da so, da tako ostajajo ob nas. Ne. Oni nad nami nikoli ne obupajo, nikoli. Oni zmeraj znova začnejo, nič ni tako tragično, gremo v nov dan, mama, se jim časi grem za večer opravičiti, mi je žal. Reče, zakaj že? Ma reče, kako si pozabil? Meni je cel dan žal. Cel dan se me je mlelo v srcu, mi je bilo hudo, pridem zvečer domov. Se opravičimo in reče, zakaj že? Tako, no, tako da smo drug ob drugama, ne? Smo tako, ko je na občestvo in oni nas kličejo v Božje otroštvo. Pa še nekaj se mi zdi, da vsi starši, ki pričakujejo neke napotke, neke nasvete, neko besedo, da jim bo rešila njihov konkreten problem, so naivni, ker se vzgoja zelo razlikuje, imaš enega, ali imaš dva, ali imaš tri, ali jih imaš več, kakšnega spola so in tako naprej. In je to, mislim, pri nas recimo jih je šest, tako različnih, ker se je mislila, pri druge se rekla, on to zdaj že znava, sta tretji in četrti, da ne govorimo o šestem, tako uničila, hoče reči, vsakim si na začetku poti in vse te njihovi odnosi vplivajo na to, tako da ni napotka. Ti lahko pobereš izkušnje, pobereš na svete, ampak dejansko moraš znotraj domače situacije, s konkretno, z vsakim, mogoče se to konkretno po parih, kot so otroci med sabo, ne, dva se nekaj časa dobro razumete, pa se nekaj časa spet ne, potem se te da razumete, tako naprej. Hkrati se moraš pa zavedati, ja, da je to fronta, ne. Mi zmeraj govorimo o otrocih, kada so to Božji dar, pa niso. Otroci so Božja kazen, da doumemo, kako se Bog počuti, ne. Ne? Eden, ne vem, komik je rekel, da je Bog dal otroke za to, da pubertetu za to, da mi vemo, kako se on počuti, kako gleda nas, ne. Se pravi, imaš nekoga, ki te ima neizmerno rad, dal si mu življenje, on te pa ne oboga, čeprav mu svetuješ same pametne stvari. Tako se mi do Boga obnašamo. Ne. Hočem reči, otroci so na nek način na svetu zato, da nas spravljajo ob živce, ne, da se zaletavajo v nas. Ne. In mi smo tukaj zato, da te udarce prestrežemo, ker če se mi umaknemo, otrok prileti v steno, v grajo, v prepad, kamorkoli. Mi smo tukaj zato, da te udarce sprejmemo. In je to pravzaprav, to je tisto, kar se reče, biti starš, da spremeš ta udarc, ker ta udarc je pravzaprav ta radost, ne, te vzgoje in tako naprej. Je pa ja, naporno da bomo nekateri debelo kožo, da to lažje prenašamo, ne. Da je že nadaleč videti, ja, da se ja, ne ja, vdaš ti kar takole. Dobro je tole, no, sej, smo se opremili, ja, za starševstvo. Ja, ne, mislim, dobiš otroke, ne, in se ti, kot staršu se ti
svet postavi na glavo ali pa eni rečejo na noge, ali ker zdaj vse veš, pač, kaj je tvoja naloga, kam spadaš in kaj moraš narediti. Lahko tudi ti kot starš doživljaš to kot eno tako res božjo pomoč v tem, da rasteš, a ne, če zmoreš videti te svoje težave kot nek križ, ki te vleče naprej in ne vidiš, kako raste tvoja ljubezen do otroka in te stvari, ampak kako pa potem otroku govoriti o Bogu? Zdaj, ne moramo mu pač govoriti zdaj kar o križu pa o trpljenju, ki ga jaz zdravim za njega, ne, in kako me to odrešuje. Kako mu začeti govoriti o Bogu? Kako preseči mogoče pol ta posladkan sveti angelček? Kako sta vidva to zdaj, glede na to, da pač nekih univerzalnih receptov nimamo, mogoče lahko pa iz izkušen vidva kaj podelita? Ampak sveti angelček ni nič posladkan, zato ker, kadar gre naš fant v tretjem razredu iz križa dol, to je več kot 2 kilometra mimo vseh psov spuščenih, a ne, in takole, in tam šelesti v gozdu, pravi, mama, šelestelo je. In pa sem začel malo sveti angel in je nehalo. In oni to res zaupajo. In tudi jaz, ker sem jih spuščala prvega, kako spuščaš, a ne, takole, ker mora iti sam, tok, skoraj 2 kilometra ima do šole, ne, kako me je bilo strah, in pa sem molila. In res, res, jaz sem izročala in sem vedela, da bo lahko nekdo z njimi, ker jaz ne moram biti. In vidim, da tudi v tem so pa mojstri, oni res zaupajo in res se tako zgodi. In zgodilo se je, kot je veroval. Tako da, oni tukaj zaupajo in povejo ali pa reče, joj, mama, nisem se ni učila, ne, ampak z molit pa vseeno bi bilo dobro, ne, zvečer, takole. Ja, in reče, in pa sem zmolila in je bilo dobro, veš, je bilo boljše. Tako da, oni so po naravi religiozni, oni imajo religiozni DNK v sebi, mi ga tudi imamo. Sam imamo še mnogo, mnogo, svet rešujemo in tako da pozabimo na, no, ampak oni so pa res, res pravi naslov. Mislim, da ni treba veliko, nas pa skozi gledajo. Ja, mislim, da predvsem to, otrok te glede in otrok te prečita. Ne, otrok prebere to, kar imaš ti tukaj, ne, kar pride iz ust, ne. On prebere to, kar je v tvojem srcu, kar ti živiš do njega ali pa v odnosu v družini. In mislim, da je tukaj. Ker če bi samo pri besedah ostali, pa smo zelo hitro pocukrani. Če pa otrok vidi, da tudi ti imaš neko avtoriteto nad sabo, ne, da tudi ti svoje težave, probleme, skrbi predaš, preneseš, nosiš skupaj z nekom, ki je močnejši od tebe, mislim, da se tega naučijo, no. Da to vzamejo za svoje. Ja, res je. On dan sem šolala ta tretjega, ne, se reka, nekega je biksal, pa je dobil pridigo, ne, zakaj bi samo v nedeljah dobival, ne, lahko dobi tudi čez teden svoje porcije. In potem me pogleda in reče, mama, Bog me ima vse en urad. On ima pa pucerno. Jaz več, kot dvomim. On ne dvomi, ne, on to še ima, tako da mi se imamo, kakor si rekel, ne, jaz mislim, da se imamo mi zavračati v Božje otroštvo. To je prva stvar, ki ima kristjan vsak očeta imamo, tako se lahko naslonimo in on nas drži v svojih rokah. Kaj pa problematičen trenutek v vzgoju otrok vsako nedeljo zjutraj, ko je treba iti k sveti maši in pri maši mora otrok sedeti tiho in pri miru, kar je vsaj za moje fante zelo velik izziv, oziroma bil je še večji. Kako pri vas rešujete to, kako otroke naučiti lepega obnašanja pri maši? Dobro začel, a ne? Kaj, začnemo s potnimi sragami vsako nedeljo. Takole sem imela poletno obleko, takole so bile pa potne srage vsako nedeljo. Nismo čakali do konca maše, mnogokrat smo šli ven in mnogokrat se vrnili noter. Potem je pa prišel en pater iz Afrike in je rekel, otroci, vi čebljajte. To je lepo, z misijono se je vrnil. Tako se potne srage so se mi začele sušiti, a ne, tako je rekel, to je kot da bi angelčki peli pred menoj. Še bolj so se posušile, ne, tako. Potem, res te lahko razumem, Mojca, ker naša dva tudi nista dala miru, dokler ni rekel, veš kaj, ti prvi, ni bil šel, prvi razred je bil, majhen, skozi smo hodili ven, pa reče, ti boš ministrant, pridi, nimam ministranta, pridi sem. Premajhen ministrant, ne, takole. Ne, vse ga je naučil in takole. In on se je postavil. Ko je dobil nalogo pri maši, se je postavil in je, oltar ga je postavil in potem ni bilo več problema. In drugi mu je sledil. Tako da, ja, tukaj je več teorij, ne. Moj duhovni oče pravi, da jih v bistvu silimo na mest, da bi jim vzbujali lakoto potem, da bodo lahko šli k maši, a ne.
Pa so pa pri 10, 11 že tako naveličani. Ja, jaz mislim, da je problem naš, oziroma niti ne pri nas, mora več nismo nikoli problemov imeli. To je ena velika milost do dneva današnjega. Pri nas je nedeljska maša bila nedeljska maša in to se ve. Zdaj, ko so najstniki, pa imamo mečkam bolj neko naporne maše iz drugih razlogov, grejo brez ugovorov in jaz sicer ne vem, kaj se v njihovih srcih dogaja, pa približno si predstavljam, da niso glih navdušeni v nedeljo, ko so pri maši, ampak grejo brez ugovora, brez besed k maši in štejem to, če dosga ne, kot izpolnitev četrte Božje zapovedi, ne, izpoštovanje do očeta in matere, grejo in naredijo. Ampak očem sem reči, nikoli ni bil problem, zatega, ker sva že v začetku štartala brez strahu na to, da kaj bodo drugi rekli. Pa ne v tem smislu, da mi smo tudi ogromno ven hodili. Zaradi tega meni tuji otroci nikoli ne grejo, še danes mi ne grejo na živce. Moji otroci, ko se poglasi, pa tako mislim, kaj povzroči. In mi smo doskrat šli ven in otrok je hotel nazaj iti. In sem rekel, ja, samo če greva nazaj, se moraš obnašati tako in tako hočeš. Mislim, da je zdaj napaka to, da so starši hvaležni otrokom, da grejo z njimi k maši, da so tam pritkani, namesto da bi otroci bili hvaležni, da lahko grejo starši k maši. In pa nas mislim, da smo dosegali ta občutek, ko so bili še manjši, da so bili veseli, da so lahko šli z nama k maši. In zato, da so bili pri maši, so vedeli, da se morajo prilagoditi. Ne? Jaz sem zmeraj rekel, če lahko eno uro zdi pred televizijo nepremično, potem je sposoben tudi eno uro biti pri maši, naravno nepremično, ne? Ampak tukaj, se pravi, ni treba, da se tam dušo spusti z dretjem, ne? Ampak če je sposoben, 2-letni otrok gledati televizijo takole, ne da bi trzno, potem je sposoben, samo ceno moš postaviti, oziroma vrednost tega predstaviti. Ne? In meni jaz nikoli nisem bil težav. Jaz sem bil pri maši doskrat zunaj. Ko po hilu res nisem šel, mašo sem opravil, pri vratih sem vlekel na ošesa, otrok je bil tukaj, gremo nazaj, sem rekel, ne, čokal doh, ne bom, ne. Potem smo to z drugim, tretjim se to spostavilo kot pravilo, četrti, peti, šesti, sploh niso imeli več. Nam rekel pravice ugovora, ker sploh ni bilo nič za ugovarjati, pri nas je nedeljska maša. Priznam takole na Božič, kadar pade, ne vem, naroden dan, pa je Božič, pa je Svet Štefan, potem je pa še novo in tako naprej, in kaj je že peta maša zaporečijo, a danes tudi, ampak takrat se mi tudi ježe mečken, reče mi, ja, danes tudi, ne. Drugač pa ne ugovarjajo, ne. Tudi doskrat imamo tako, kom rekel, med tednom gremo z razlogom, določim razlogom k maši in grejo in tako naprej, tako da ne vem, ampak se zavedne tudi to, ena posebna milost bila, da so otroci taki, kot so. Moram pa reči, da je, jaz sem se zmeraj hecal, da je najstarejša že zelo zgodaj ugotovila, zakaj pri maši gre, ne. Ko je prišla, je rekla, mua, ne, pri maši se je in pije, ne. Mi smo dojili med mašo, brez problema, on je dojela. Maša je obred in obet, ne, in to je bilo mua, mua, in to je bilo to. In se je hranila in se nekole, otrok ve, kaj treba. Mi moramo pa na duhovni način tudi preklopati. Mi se moramo na to Božjo dojko, če smem tako reči, preklopati. Mi se ne znamo, mi smo preč boštili. Otrok je, kako se rekel, otrok je neposreden. Ne? In če bi mi znali biti bolj neposredni, tudi pri našem obredju. Ne? Naše obredje je zelo, jaz sem rečem, kar teatrsko, ne? Ker sem iz teatra, pa vem, kako to zgleda. Mi smo v cerkvi se obnašamo zelo, zelo teatrsko, zelo, zelo. Ne? In kdaj pa kdaj se zgodi, da prebijemo to in rečemo, oh, ja, kabila, ampak v bistvu je vsaka maša, oh, ne, ampak ne znamo tega, bom rekel, ne znamo dosežiti, ker ni kaj za dosežiti, treba je samo sprejeti na ta način, pa nam ni zmeraj, bom rekel, dano, no. Meni je zelo pomagalo, ko mi je prijateljica rekla, ko sem ji tožila v mojih sragah, tako, je rekla, pa kaj se na to odziraš, je rekla, pusti ga pri miri, ti se greš tih maši. Jaz sem si rekla, se res, se jaz sploh nisem pri maši, jaz sem tamle, pod klopjo, pa tole, pa ono. In pa sem se kar takole dala, pa se kar preslišim in je bilo res, pa se je še otrok umiril, ne, ker od nas starejših naj bi se potem umirilo, tako dalje. Tako da to mi je bilo res v veliko pomoč. Nam je pa tudi v pomoč, ker prihajamo iz župnije, kjer smo se po maši navadili, primorci tudi, bili navajeni ustaviti. Celo toliko, kakor je bila maša dolga, ne, potem je bilo ta in smo klepetali in tole in to je bilo, drugi del maše je bil v bistvu pred cerkvijo. In
to, ker nas je bilo več iz te župnije bivše, smo se tudi navadili in zdaj nas je veliko, ko klepeta. In otroci se potem igrajo in jim je fino in si izprosijo, da grejo enkrat enih enmu, enkrat drugmu. In potem se maša, koncept maše razširi na druženje s prijatelji, kakšno kafe kdaj, fajn pogovori. Ta paket je pa super. Kako je rekel, mislim, da je bil sveti Janez Krizostom. Kdaj se maša začne? Ko izstopaš iz hiše? Ne, ko izstopaš v cerkev. Ko greš iz svoje hiše, ko se začne ljudstvo zbirati, takrat se že maša začne. To je to. In tudi maša se ne konča takrat, ko zapremo cerkvena vrata, ampak se nadaljuje, ker maša ni samo tisti trenutek tam, ne? Maša je to, da pride občestvo skupaj, da se to Krizosovo telo vzpostavi. Mi smo pa preveč tako statistično odkljukamo. Nedeljska maša, kljukica in smo. Ne? Pa še nekaj pozabljamo, da so otroci otroci in da maša pravzaprav ni za otroke, tako v tem smislu, da bi jo dojeli. Ne? Če gledam posod drugod, knjige, filme, vse imajo otroci prilagojen program. Ne govorim, da mi mora zdaj mašo prilagoditi otrokom. Ne, ne, ne. Ampak treba se zavedati, da otroci mašo pijejo, dojemajo na en drug in ponavadi so na boljši in bolj direktni način kot mi, ne, ker jo dojamejo tako v tej neposrednosti. Ampak se treba zavedati, da to ni program za otroke. Maša ni program za otroke, ampak za nas. In da tako si rekla, mir pride potem od nas na otroka. Ne. In da čas treba tudi reči, mogoče pa danes ni dan, da bi ta otrok šel k maši, ne, če je tako razpoložen. Je pa tako ponekod imajo v Ameriki, da grejo med pridigo otroci ven, da je za nje pripravljena posebna pridiga, ker zelo redko se duhovniki obrnejo prav na otroke in dajo eno vprašanje. Otroci odgovorijo, seveda ni problema. No, tam jih peljo ven in imajo prav za nje pripravljeno in oni se nahranijo, starši tudi in potem se zopet vrnejo po pridigi. Tako da to je zelo, zelo lepa praksa. Vi ste omenili Božič, praznovanje Božiča. Jaz sem pa v vrtcu, recimo, ko so moji otroci hodili v vrtec, sem imela za Božič veliko težav, ker so v vrtcu govorili o Božičku. Potem pride velika noč, pridejo veliko nočni zajčki, da ne govorimo o dnevu reformacije vseh svetih, ko so čarovnice, duhci, strahci in buče in tako naprej. Meni se zdi to zelo pogansko. Kako pa vi dva predlagata, kako razložiti otrokom, da Božička ni, da je velikonočni zajček na domestek za križ in stajenje in te stvari. No, kako se tega lotiti? Čakaš, da bom jaz začel. Seveda. Moram že, pa nas nismo kaj dosti razlagali. Pa nas vsak december znova rečeva, hvala Bogu, da pa nas samo Miklavž. Ne? Da se ujavimo samo oni prvi val te decembrske norije, potem bomo pa mir. Ampak dejansko smo tudi taka posebna družina, jaz nikoli nisem svojim otrokom, kamorkoli sem šel nosu daril. V naši hiši otroci dobijo darila za rojstni dan, si zaželijo in če je primerno, to dobi. Za god dobijo knjigo, Miklavž mu pa bjanko čekne. Miklavž prinese to, kar si želijo. Tako da so bili tega navajeni, so bili v svojih željah sicer skromni, Miklavž je pa tudi zmeri izpolnil vse te želje. Je par zanimivih zgodbic, ki so malo predolge za tukaj, kaj vse pa nas Miklavž. Med drugim je prinesel tudi sestrco, ne? Ker je pač najstarejša napisala Miklavžu pismo, da si želi sestrco. A potem je tista vaša Miklavž, pravljica resnična. Ja, Miklavž prinese en teden pred, in so šla do nje, so rekla, ampak vem, da bo to šle drugo leto. En teden pred Miklavžu naslednjo leto je dobila sestrco. Tako da Miklavž izpolni tudi te najbolj naporne otroške, oziroma ni najbolj naporne, tudi No, pustimo stati. Izpolnjujete želje. In pri nas Božička in Dedka Mraza in teh zajčkov, pa sploh, ne, tega ni. Kadar so rekli, v šoli pa prinese, smo rekli, ja, nekateri le pač pišejo o Dedku Mrazu, pišejo Božičko in jim prinese. Mi smo se odločili za Miklavža in pri nas Miklavž prinaša darila. Ne. Potem, ko so bili malo starejši, pa smo tudi razložili se, lej, Božička, zdaj ne vem, če to smem reči, take ljudaje, ne. Ni, pa Dedka Mraza ni. Miklavž pa je. Miklavž je resnična zgodovinska. Hočeš, se pravi, nikoli te nisem lagal. Nikoli te nisem lagal. Miklavž obstaja med tem, kot so tisto pravlična bitja. Hočem reči, tudi zaradi tega, ker potem, če otrok ugotovi, da si mu ti malo drugačno zgodbo predstavljal, postavi pod vprašanje tudi druge zgodbe, ki si jih ti govoril. Ne.
Ne, reči, jaz sem ti povedal samo resnico, malo drugače, kot si ti dojemo, ampak je bila resnica, govorim ti resnico. Tako da mi smo se pa dejansko nikoli prokedo s tem ukvarjali, ker smo tako štatali od začetka. In prva je bila temu zelo dojemljiva, tudi kar se tiče svojih sošol, ker vsega tega zelo trmasta, hočeš, ki hodili na žure in nosila sabo svojo muziko, ne? Te katoliške bende, ne? Pa so tam potem punce plesale na... O, gospod studenec je dobro. Ja, recimo, ne? Tako hočem reči, na pol se to malo, seveda, ne folgaš vsega tega, preveč je te tehnologije nove in tako naprej. Najmlajši zdaj čist pokvarjen, kar se tega tiče. Ampak tako, zastavila sva in stvari so tekle v to smer in, ne vem, tudi čutva, res tudi milost, da ne bilo to dan, brez nekih težav, ne? Jaz oskrat rečem, da otroc pri nas so zdravi, prav pametni niso, ne, kar se tiče, mislim, v smislu šolskih uspehov, ne naravne bistrosti, da ne bo nesporazuma, ne. Ampak zdravi pa so, reče zdravi, mislim zdravi v vseh pogledih. No. Kaj nam pa Bog še pripravlja, pa to pa ne vem. Milita, je tebe že kdaj kateri vprašal, kaj je zdaj z Božičkom? Seveda, to je vsako leto je vprašal, vsako leto isto slišijo. Ne, se mi zdi dobro, ker vidijo izkušnjo, ja, lahko drugot je tako, pri nas je tako, mi imamo, vsaka družina je svet v malem, kakor spostaviš red, takole je. Pri nas, naprimer, od septembra naprej je mati zelo škrta, ker stalno se sklicujem na Miklavža. Res, kaj bi ta svetnik nosil, če ne bi tako malo bilo posta prej in res, pri nas od septembra naprej nič posebnega ne dobijo, kakšnih štumf strganih tu še, dobijo nove, ampak drugo pa ne. Vsem na Miklavža prelagam in vse res svetujem, da močno molijo, da jih bo kaj uslišal tale Miklavž in pride in je bogat in so brez besed in potem so brez besed in nimajo kaj do konca. Pole se hahljamo nad Coca-Cola in pokažem malo, pole se hahljamo nad Dedom Marozom, ki je zelo lepa, ne v Rusiji, ko sem bila, sem tole videla. Ko sem bila lih v tistem času tam gor, ko sem študirala in tu je vse temle, mi smo tukaj in živimo tole in res sem hvaležna, da imamo res zgodovinskega Miklavža in da tudi rečem, da so oni poklicani k temu, da so Miklavži, se mi pa zdi, da se mi zdi tako fino, no in tu pole tudi oni izdelujejo razno razne stvari. Ja, kar se pa tiče zajcev, je pa čist podobna stvar. Tako malim zgodovinsko pojasnim, kaj pri Germanih je to pomenilo, ker od tam smo to dobili, to kulturo zajcev, simbola plodnosti, odprte oči, ne zaspi, ampak se zbudi, tako da se pogovarjamo, ampak nekako vidijo, da je osrednji lik Kristus in pridejo pa vsako leto znova. Poromplajo, vidijo, če je ograja tamle, ne, ja, in takole, ja, vsako leto vprašam. Moram preveriti prepraženi, k meni ne pridijo se, mogoče pridijo k mami. Tam mogoče upajo, da bo ograja kaj polomljena, pročeto vejo, da je to zidano, tako da. Še en odmik samo zdali, ne, prosim, odgovorite, zobna miška pri vas? Seveda. Ja, zobna miška. To pa ja. Ja, in še dinačka prinese takole v tako lepo, v tak lepe tuji, ker sladkari, kaj bo nosila zobna miška, bi imela še več dela in jim je zelo fino. Ja. Za zaključek, ker smo že precej dolgi, oziroma zelo zanimivi in bi se lahko pogovarjali še dolgo, bomo zaključili pa mogoče z vajenima mislima o tem, kakšna je vloga krščanskega očeta in krščanske mame v eni krščanski družini. Kako vi vidite svojo vlogo kot glava družine, Gregor? Ja, glava družine. Jaz mislim, da se pravzaprav vloga očeta ne sme pravzaprav, mislim, v bistvu razlikovati krščanska družina, ne krščanska družina. Vloga očeta je vloga očeta. Mislim, da pravzaprav tega, ker smo začeli takole predalčkat, je prišlo še več zmede v pojmovanju vsega tega, kaj družina je, pa kdo je oče, pa kdo mama in tako naprej. Jaz svojo vlogo vidim v tem, da ponovim napake svojega očeta. Jaz sem se dolg časa hotel biti boljši oče, kot je bil mi oče, potem sem pa ugotovil, da sem sam sabo čisto zadovoljen, da sem dobro vzgojen. Ne? In sem ugotovil, da če hočem svoje otroke vse približati toliko dobro vzgojiti, kot sem jaz vzgojen, moram ponoviti vse napake svojih staršev. Ne? Mi ponavadi probamo biti boljši starši od svojih, smo bolj popustljivi. Ne? Če rečem banalno, ne, jaz sem lahko prišel ne vem, domov ob 8, jaz bom pustil otrokom ob 9, moj vnuk bo prišel ob 10, prav vnuk pa ne bo več domov, mislim, če se ta meja tako premika. Ne, jaz sem zastavil še bolj rigorozno, sem rekel, ne, ob 7:30. Ne. Tako da sem zavestno bil strog kot moj oče, res sem ugotovil, da sem bolj strog kot svoj oče. Hočem reči, vidim sebe kot
Ti si na začetku rekla, da otroci želijo varnost. Ja, želim jim dati varnost. Želim to, da bi se počutili varne, da bi pri očetu dobili, no, bom rekel, če gledamo jaselce, ne, malo smo še v božičnem času, ne, Jožef drži palco, ne, je tist, ki more kaj odgnati in drži do roko takole nad Jezuškem na nek način. Mati je takole, ne, nad otrokom, Jožef je pa takole s palco. Govorimo o jaselcah, ne. Se pravi, da sta to mička dva različna pogleda, ampak se dopolnjujeta. Moji kolegi so doskrat rekli, prišli do mene, ko sem imel takrat 3-4 otroke, on je pa še nobenega, so rekli, ne, so imeli pripombe. Potem pa, ko so dobili svoje otroke, pa pridejo pa reči, ti, kako, povej mi, ti jih imaš 6, jaz pa pri 2 ne morem. Sem rekel, posluš se, kaj govoriš. Govoriš, da ne moreš. Jaz nikoli nisem govoril v jednini. Sem rekel, mi 2 žena, jih imava skupaj, mi sva 2. Sem rekel, če ti o svojih otrokih govoriš, da jih imaš v jednini, potem je že tukaj to problem. Mi da sva 2 in skup zmoreva. Jaz sam ne bi zmogel enega imeti. Ne, na zadnjega ne bi mogel sploh imeti, ne, če bi bil sam. Ne. Zato, da nastane otrok, sta potrebna 2. In meni se zdi, če sem bil zraven pri spočetu tega otroka, potem je prav, da sem zraven pri vseh ostalih pomembnih stvareh v otrokovem življenju. Ne. Tudi na kakšnem rodilskem sestanku, kdaj pa kdaj. Ne. Tako. Se pravi, jaz jim želim dati varnost in to priznam, da dosežem mihem bolj stršo roko, zavestno strdo roko in da zavestno pošiljam, da se pobožajo pri mami. Tako sem bil vzgojen in ta vzorc peljem naprej, čeprav mi dostkrat očitajo, da ni pravi, ampak stavam na preverjeno. Jaz sem bil tako vzgojen in bom vzgajal tako naprej. To ne pomeni, da otroke, prosti, da otroke pretepam, daleč od tega. Ne vem, če sem kdaj koga, ne, razen mogoče po plenički še, da je taga, ampak drugač pa res ne. Ampak sem pa mečkam bolj, zavestno mečkam bolj trd, zato da me potem mamo rajši, ki jih mečkam poboža. Kako se vam pa zdi pomembno, da vas vidijo moliti? A vas kdaj vidijo na kolenih? Skupaj molimo. Priznam, da ne na kolenih, sem takole v udobnem fotelju. Mislim, na kolenih mi vidijo prmaši doma, razen če imamo kakšen poseben obred, pa kakšni taki priliki, ampak ne. Molimo pa skupaj. To, da nam kot družini uspeva moliti, vsak dan, približno ob isti uri, približno isti dolg časa, ne, in tako vzorc smo si naredili, ne samo, da je to najen uspeh, to je velika milost, da se kot družina zberemo, vsi ti spori čez dan, karkoli je bilo, se tu mogoče neposredno pred molitvijo, ali pa celo, kdaj se zgodilo, celo med molitvijo, ne, tudi med molitvijo že tekla kri, ne, ko so bili manjši. Zdaj, če bi se to zdaj dogaja, bi bilo malo huje, ne. Ampak potem pa tista po molitvi, tista tišina, tistih par minut, ko se razgovori, ko se najmlajši še stisnejo k mami, kakšen starejši, kaj mora se z očetom pomeniti, ko naprej. To, da se zberemo kot družina k molitvi, to je ena velika milost. In ja, me vidijo moliti zato, ker pač moramo skupaj. Lepo. Melita, krščanska mama. Veš, meni se zdi lepo, ker imamo ženske to vlogo svečenice. Mi smo doma svečenice. Obredi so na nas. To, da vzpostavljamo ne red, ampak obredje, da vnašamo sveto noter, ne, da nismo same, da doskrat kaj zmolimo, itak drugač nam pojenja sapa, ne, tako da večkrat vdihen, tisti kratki izdihi, vdihi in vse tole med dnevom. Jaz mislim, da to dela izreda obredje. In mislim, da je tudi na nas, ženskah, da to vnašamo v družine. Druga stvar pa, jaz si rekel, ja, seveda, vzgajava oba. In spet moj duhovni oče pravi, da je 70% vzgoje v tem, da se mož in žena razumata. 70. Mojca, to je veliko. To je zelo veliko. Tako da mi ženske, ki smo tako okupirane z otroki, tako se ukvarjamo z njimi, bi bilo močno dobro, da bi se mičkano več s svojim možem, potem se tudi mrsti kaj drugega uredi. Občudujem pa vse ženske, ki samo vzgajajo in res mislim, da tukaj tudi ohranjajo tole vlogo svečenice, hkrati pa povezujejo in želim tudi, da najdejo eno širše občestvo, kjer se bodo našle one, kjer bodo potrjene, kjer se lahko potožiš in kjer, ja, kjer dobiš eno spodbudo v enem takem širšem občestvu, ne, tako da res
ta vloga se ohranja, ne, kakorkoli že si, ženske to pač, to naravo imamo. Če smem, sem nekaj dodati, zato sem jaz spomenil na to, vse podpišem. Edin ta procent, 70%, moja bi rekla, da jih je še več. Če ne celo 100%, ona prav, da je ugotovila, da je dosti, da se mi razumemo. Tukaj naprej gre vse pa samo od sebe. Da če imamo mi dva razčiščene stvari, potem je, ne nazadnje, ne smemo pozabiti, da je zakrament zakon, ne družina. Mi tretiramo družino kot tisto, kar je sveto. Ne, svet je zakon. Družina je samo sad te svetosti. Ne? Mi pa dostkrat družino tretiramo kot sveto in potem se preveč ukvarjamo z otroke, premalo s tem odnosom in potem začne to trpeti. Ampak mislim, hočem reči... Sam, veš, to je zavestno. Ja, ženska mora zavestno. Ja, to imamo, mi ženske bi vse naredile. To je že krik kliče. Mislim, tako otroci tvoji te kličejo, ne? In to slišimo. Mi tudi slišimo bolj moške. Oprosti, se tu že veš sam, ne? Če govori mož, pa otroci, jaz bom slišala trikrat bolj otroke. Tudi mi mož pove, a ne? Mož more... Jaz žene, zlepa ne morem zbuditi med tem, ko se, sam da otrok posmrkne, se ona se izbudila, ne, se pa lahko, ja, absolutno. Ampak naj povem tudi, da moj mož je tako nidradodaren, kaj s kakšnimi čustvenimi zlivi, tudi šopki rošnega, petkrat opomnim, da se bliža rojstni dan, bo kakšen šopek, ne, in takole mu tudi povem cvetličarja in rečem, če moram poklicati, ne, vse to naredim, potem tudi šopek dobim, ampak... Vse od teh ta to, da kadar moji be ne slišijo, naši otroci drugače so zdravi, ima tudi slušni aparat čisto v redu, ampak mene ne slišijo. Kot pedagoga so me prvič slišali, zdaj pa enkrat, dvakrat, trikrat, štirikrat, petkrat, nič. Pride mož, reče, kaj je rekla mama? Jaz sem jo slišal ven. In otrok sliši. Meni treba niti nič reči, jaz sam stopam v sobo. In reče, kako je to možno, kako je to možno, ampak tako je. Ampak in, no, in to, da mož moj tako reče, evo, to je najlepši šopek, ki ga jaz kot žena lahko dobim, tako da. No, vidva sta mi dala zdaj eno fajn istočnico za še kak pogovor naprej, a ne, kako gojiti odnose med možem pa ženo, zato da bojo otrat potem imeli kaj od tega. Jaz sem pogotovo, ko bom pa šparil prostih dneve, ker ni več treba šopka, da bo rekel, ni dost to, da... Ne. Spoštovani gledalci, hvala, da ste nas spremljali. Upišite v komentarje svoje misli na to temo. O vsem tem o verski vzgoji bomo pisali še v naši družini. Bodite dobro, spremljajte nas še naprej in srečno.